Vsem lep pozdrav. Da si resnično zdrav, kot pravi pozdrav, se zmeri vprašaš, ali poslušaš svojo in skupno dušo življenja. Iz vira, ki nam daje razumevanje, lahko ravnamo in delujemo prepričljivo. Tako v odnosu do okolja, sebe, zdravja in soustvarjanja. Pozdravljeni torej iz namena si pomagati biti pri zdravi pameti, v stiku z nebom, ki nam odpira obzorja zavedanja in na realnih tleh vzeti življenje tako, kot je, ga sprejeti ustvarjalno. Priznavanje stanja je začetek. Priznam, toliko je tudi v meni impulzov soočanja, da iščem nove načine, kako vse strukturirati v zavesti. Zanimivo je, ko razširiš domet poglabljanja, si sam sebi eksperiment. Potem preizkusiš in tako napreduješ najprej seveda na lastni izkušnji. Je pa tako, da v poklicih pomoči okolju in terapije poteka vse eno z drugim v skupni dinamiki imenovani prepuščanje intuiciji. Sem Robi Lavin, v letu 2022 delujem 22. leto z Zavodom za celostni razvoj Anima Mundi s pregledi zdravja bivanja za hiše in naselja, geomantijskimi raziskavami, zdravljenjem prostora, svetovanji, prostorskemu načrtovanju v arhitekturi in urbanizmu, programi sonaravnega sepnesa v turizmu, in mentorskim vodenjem seminarjev za osebno učinkovitost in povezano z zemljo. Nadaljujem z novimi načini ozaveščanja, da čim bolj sproti delim delovna spoznanja in vabila za nova soustvarjanja za dobro okolje. Kako ustrajno lahko rešujemo sprotne izzive biti v kondiciji duha in telesa? Da smo v kondiciji, velja vaditi. Kaj pa pomeni biti v dobri duševni kondiciji v aktualnem času? Vsekakor so to ključna vprašanja, na katera velja sebi dati primerno odgovore. Sicer nas dogajanje prežema zmeraj bolj moteče. Ker je transformacija zavesti tako zunaj kot nas, se nimamo kam skriti, razen navidezno. S begom pred realnostjo ali njeno napačno interpretacijo. Ena med njimi je tudi COVID zdravstvena kriza. Na njo se lepijo tako absurdne razlage, ki so namenoma nastavljene za psihologijo množice. Nedvomno smo vsi pred izbiro, ali aktivno sodelujemo pri tej množični teoriji nemoči, ali smo res ujeti v kolesje neobvladljive bolezni, izziv je torej odločitev, ali smo del te ideje ali ne. Vabilo življenja je živeti, da pa to dosežemo, je treba drugače razmišljati in delovati. To se lahko vsak dan vprašamo, koliko živim živo. Zakaj je vredno poglabljati preobrazbo? Ker odkrivamo uvide in spoznanja o skupni šoli življenja, spoznavamo, kakšni preizkusi nas čakajo, v kakšnem razredu te šole se nahajamo in kdaj napredujemo. Da niso ponavljanja preizkusov znanja boleča, odkrivamo arhetipe naravnih in ustvarjalnih virov, ki nam dajajo motivacijo. Dvig motivacije, zakaj nekaj počnemo, je pokazatelj, da smo dovzetni za več energije sprememb. Dinamika namreč sodobnega načina življenja je polna novih izzivov, kako vzdrževati učinkovitost v delu in osebnem življenju, obenem pa ohranjati zdravje in seveda preprečevati stres. S pojavom korona obdobja smo obdani z zahtevnimi vsakodnevnimi izzivi, ki so kompleksni še bolj kot prej. Za biti kos razmeram pomaga stik z naravo in zemljo kot bazični pristop skrbi zase z prizemljitvijo. Enako pomembno je redno delo na sebi za redno nego preobrazbe. Duhovni razvoj v današnjem času se kaže kot sposobnost iti s tokom naprej.
To je možno takrat, ko se spopadamo z izzivi tekoče in učinkovito. Zastoj toka razvoja pomeni zastoj energije na določenem področju življenja in v svojem organizmu. Reševanje zapletov je seveda najboljše sproti, odkrito in vsestransko. Ozaveščanje je sestavni del osebne in okoljske odgovornosti. Ko pridobimo dovolj znanja iz svojih izkušenj, se lažje in bolj prepričljivo ukvarjamo z vsakodnevnimi izzivi. Bistveno je globalno situacijo ponotraniti z univerzalnimi znanji, ki dajo vpogled do več ravni bivanja in skupne eksistence. Stanje v okolju okrog nas z vsemi simptomi v ekosistemu, razpoloženju ljudi in značaju bivanja ima svoj energijski duplikat. Tisti, ki se ukvarjamo z energijsko diagnostiko prostora, temu pravimo biopolje Zemlje. Vse, kar se odvija na telesni ravni, ima svoj energijski zapis. Aktualno dogajanje, ki smo mu priča, se razbira kot dolgotrajen proces preobrazbe matrice civilizacije. S prisotnimi akutnimi vnetji, opozorili in blagoslovi. Absurdnost tega časa, kako se ločuje dušo in telo, je privedla do projekcij drastičnih razsežnosti v odnosu do Zemlje. Ko na naravo civilizacija projecira ta vzorec ločevalnosti, se odtujujemo od virov življenja. Kakšen preporod nam je na voljo, ko si dovolimo pogledati v dušo pokrajine in organizma družbe. Vedenje geomantije kot celostne ekologije in duhovne znanosti obravnava prostor kot živ organizem z svojimi vitalno-energijskimi danostmi, bodi si v ekosistemu narave ali v bivalnem prostoru hiše in organizmu družbe. Večdimenzionalni pogled na življenjski prostor vključuje enakovredno duhovno, duševno, energijsko in fizično geobiološko raven bivanja. Da so se razmere Zemlje spremenile, je merljivo z številnimi instrumenti spremljanja frekvence planetarnih vibracij. Tudi za razum v stiski to večkrat ni dovolj, dokler ne poči navznoter. Tisti moment notranjega šoka in razbitja iluzije je kot nujen preobrat pri dojemanju realnosti. Ko razum sprejme svoje omejitve in se prepusti globljemu čutenju stanja okolja, se odkrije vzročno-posledična slika. V njej smo vsi na svojem mestu, tam, kjer moramo biti. Da se učimo naravnih zakonitosti soodvisnih sil ekosistema Zemlje. Znašli smo se pred bariero, ki dela zaveso zapletov in zastojo. Ali lahko odstranimo stran to zaveso? Ali nas zaustavi, če hočemo iti skozi? Ali se poskusi iti skozi? Ta zavesa zagotovo odgovori, ko se jo vpraša, kaj hoče. Deluje kot internet. Potrebno je pridobiti odgovore odgovorno za skupno rešitev. Današnji čas je zaznamovan z zahtevnimi dilemami za delo in preživetje. Potrebna je zbranost pri novih odločitvah in iskrenost do sebe, da niso prisotne pasti, kot na primer odvisnosti od okolja, v šibki osebni kondiciji, tako duševno kot telesno, je podvrženost k odvisnosti splošen pojav družbe, potreben posebnega poudarka pri reševanju težav in zdravljenju. Namreč zunanji negativni vplivi nas delajo pijane in povzročajo omamo zavesti, če ne vzdržujemo vadbe zavedanja. Doza informacij in vibracij, ki udre v biopolje slehernika, ima značilno posledico motnje loma zavesti.
najbolje je redno vaditi. Takrat, ko bo trka na vrata proti sila, je potrebno se z njo soočiti in jo razkrinkati, kdo je. Smo v potapljanju v skupni ocean univerzalnega informacijskega polja. V njemu nezavedno poteka dešifriranje na vzročni ravni. Ko pride globlje do določene faze, se zavedamo, kako si sami ne moremo pomagati v celoti, če se ne vključimo v kreiranje skupne mreže preobrazbe. Potem se začenja krogotok odvijet zaokroženo jaz, ti, mi in vsi. Kaos je viden kot zmešnjava vrednot in stagnacija urejenosti, ki je v skladu z odgovornostjo. Energijsko je v okolju razpoznavan kot temačne lise, ki vežejo nase sile inercije in zaviranja razvoja. Kaos nosi v sebi pa tudi drugo plat. To je vrenje sile razkroja in preobrazbe. To pomeni, vse, kar je moteče v naši podzavesti, potrebuje poti za očiščenje. Prepreke v sedanjih okoliščinah so prepoznavne, ko zares želimo videti svojo in skupno pot. Kaj je na tej poti prisotno kot ovira in kako jo odstraniti, da se nadaljuje naprej? Najbolj značilna ovira, ki je kot odtis v okolju, je lahko rečemo fantomska fata morgana. Poimenujemo jo lahko tudi blišč iluzije oziroma privid. Zavaja. Naša naloga je prepoznati izvor te motnje. Potem se odstrani in spet vidimo realnost taka, kot je. Posebna obravnava preizkušen v tem času je del duhovne prakse. Srečujemo se z opozorili blagoslovi, priložnostmi in preprekami, pastmi in darili notranjega vira toka življenja. Ta nam odgovarja tako, kot smo sami naravnani. Da se prouči preizkušnje pravočasno, preden trčiš v zid, velja odkrivati uvide, ki kažejo pot kako naprej. Najbolj zanimiv paradoks tega obdobja je, kako se trgajo zvezi med preteklostjo in prihodnostjo v zastarelih koordinatah. Čas in prostor postajata drugače vpeta v vzročne ravni bivanja. Zaradi preobrazbe se učimo na nov način prizemljevati svoje misli, počutje in delovanje. Vse postaja bolj prožno. To pomeni veliko dela za odpravljati balast in sproščanje v prepletu dimenzij skupaj. Stopiti ven iz pesimizma in drame je prvi korak. Zdaj se zmeri bolj kaže, da je nastavljen COVID scenarij terjev žrtve, ki so sodelovale v tej verižni reakciji. Potrebujemo novo paradigmo obravnave zdravja in bolezni. Predvsem se velja prebuditi z duhovnim zavedanjem, kdo smo in kako krepiti razvoj skupnosti v preobrazbi za zemljo. Energijskega balasta se toliko nabira po prostoru, da prav smrdi. Tam, kjer je nabrana senca določenega okolja. Avtomatično se v takih primerih prenese na prebivalce v tistih karakterih, ki so sami v zastoju. Zato je porcija dvojna, osebna in okoljska. Enako velja pri ljudeh, ki skrbijo zase, in imajo učinkovito stanje zavesti, v tem primeru je povezava s prostorskimi fenomeni preobrazbe, ki pozitivno podpirajo premike naprej. Biti vključeni v preobrazbo v skupni mreži torej je vodilo. Novi vali korone so odmevi od prejšnjih. Preobleke, ki si jih nadeva, so zmontirane. Bazično gledano pa je virus sestavni del zemlje. Odpustiti velja umetne motnje, ki so kot pokrivala.
To dosežemo tudi z odpuščanjem in opuščanjem demonizacije virusa. Potem smo na pravi poti sprejemanja realnosti, da se lahko odpremo preobrazbi. Sobivanje z virusom pomeni, da nam ne dela preglavic v zavesti. To je temeljni pogoj za normalno funkcioniranje. Bolj zajeten izziv je prepoznavanje umetnih vplivov, ki povzročajo odzemljenost. To je pa tako kompleksen pojav, v katerem so ujete številne panoge, doktrine in ideologije. Posledično temu njihovi sledilci. Aktualna odzemljenost je v kroničnih trendih nevarnosti. Dokler ne sprejmemo realnosti zemljine resničnosti, se pravzaprav bojimo samega sebe. Ko se zaradi strahu pred korono izogibaš druženju s najdražjimi in najbližjimi po duši, potem si zagotovo v zanki. To se sprašuje skoraj vsak, ki zaide v to nastavljeno zanko. Kaj pa potem, ko ostaneš sam v svetu navidezne cone distance? Rešitev, ki je preprosta, ko ugotovimo, da je dekadenca duha na preizkušnji, edino odprto srce je zdravilo. Bolj kot se forsira uničenje korone, bolj napada in se bohoti. To je pristop za silo do samega sebe, ki dela pritisk. Potem se pritisk potencira. Izhod iz te napetosti je opuščanje take paradigme. Nehajmo mi biti korona. Preusmerimo pozornost v naravno stanje in se končno začnimo ukvarjati z skupnimi cilji na temelju blagoslova zemlje. Bazično zdravilo za koronavirus je samozavest. Zavedanjem realnosti, kaj se dogaja in kako se odzivati za svojo vlogo. Samozavest se krepi z duhovnim zavedanjem. Področje posledic preobrneš v razumevanje vzrokov. S tem pridobiš na odpornosti. Provokacije potem letijo mimo oziroma se z njimi soočiš trezno. Nova faza korona zgodbe bo čiščenje akutnih motenj, ko bomo resnično postali zreli biti ozemljeni. Koliko lahko razmišljamo za svojo glavo? Koliko lahko delujemo z svojim umom in zavestjo? Kako deluje subliminalno zavajanje in manipulacija? To področje je povezano s proučevanjem zasvojenosti, ki vplivajo na možgane. Ko odkrivamo dejansko stanje dejanskih motenj, iščemo rešitve za prebujanje duhovne ustvarjalnosti. Razvija se sorazmerno z večanjem svobode in preraščanjem omejitev. Manipulacij je več vrst. Vsekakor tisti, ki se osvobodi znanih kolektivnih manipulacij, je na pravi poti duhovnega razvoja. Vsi ti postopki kontrole in vplivanja na množico imajo intenzivno energijsko kodo. Kodira zavest v možganih. Zato je prvi korak pri preobrazbi odpravljanje naivnosti in nevednosti. Potem sledi dejanski rezultat, da vidiš realnost taka, kot je. Soočanje s temno blatjo civilizacije odpira eksistencialna vprašanja. Na njih se odgovori, ko najdeš odgovore v skladu z novimi temelji, ki nastajajo. S tem se pomirimo, sprejemanje realnosti se potem dviga kot kača v novo kreativnost. Kontrola velikega kapitala deluje tako, da dela delitve med nami in zemljo, med človeškimi in naravnimi viri, med elito in ljudstvo, med virom blagostanja in družbenim organizmom. Ko si dejansko priznamo, kako smo zašli, se javlja rdeč alarm. Pomen preživetja, preobrazbe in prebojev je v ospredju. Pot osvobajanja je obsežen proces. Toda merilo je izvajanje danes.
Kaznovanje in ukazovanje je stara metoda iz časov velikih vladarjev. Toda novi časi to vertikalo nad vlade obračajo na glavo. Verjeti v velike voditelje, ki ustrahujejo, je postalo vprašljivo na več ravneh že za množico milijonov ljudi po vsem svetu. Sistem se tako sam sebe vzdržuje umetno, kar pomeni, da bomo verjeli v nove vrednote, ki jih podarja prav arhetip te krize. Globalni trendi režejo lokalno sidro. Da preprečujemo zlom skupnosti in jedra tradicije, je potrebna volja skupnega delovanja. Kaj imamo skupnega v tem individualizmu? Kaj bomo počeli poleg reševanja zdravstvene krize? Kaj nas povezuje v tem času poleg virtualnih vsebin na ekranu? Smo kot civilizacija prišli v tehnološko komunikacijo? Na vprašanja velja odgovarjati v skupnih razpravah za kreiranje nove vizije. Soočanje z aktualnim šokom nosi v sebi tudi porajanje potencijala prebujanja nove zavesti. Ta je viden najbolj pri proaktivnih posameznikih, gibanjih, organizacijah in civilnih iniciativah. Sistem se ruši v stari matrici. To je dejstvo. Iz dna krize se odpirajo temeljna vprašanja, kako se prepustiti novemu. Kolektivna psihoza ali blišč panike, kakorkoli imenujemo stanje okrog nas, zmeraj je definicija dramatična. Toda ob pohotenju tako popularne krize se postavlja temeljno vprašanje. To je, kdo vse upravlja z tem scenarijem? Ali smo vsi zapadli v kaos? Nekdo vendar zadaj pritiska na gumb? Da ne bi imenovali ta pojem na nek način teorija zarote, se velja posvetiti stanju v skupnem diskurzu stroke in različnih disciplin, ki hočejo odkrito pokazati svoj obraz. Ko izgubimo bližnje, ponovno iščemo duhovno nit skupne življenjske naloge z sorodniki, sodelavci in skupnostjo. Iskanje izročila in sporočila prednikov je hkrati prenos pri tkanju duhovne mreže za zanamce. Med nami se plete subtilna mreža znanja, ko jo raziskujemo iz skupnih izkušenj generacij. Zagenerirati vrednote razumevanja ranljivosti in vere v dušo sobivanja na zemlji. V bolečini iskati majhna razsvetljenja je modrost. Doseže se z zavedanjem. Brez sprenevedanja, olepšavanja, dramatiziranja, idealiziranja ali blefiranja. Da dokažemo to, kar govorimo tudi drugim v svoji bližini, je pomemben zgled. Biti sprememba. S tem ne bremenimo okolja. Razsvetljenje je realno prisotno v trenutkih, ko se aktivira preobrazba zdravljenja. Lahko mu rečemo občutek empatije in zaznave energije srca. Še zmeraj je ista logika in zakonitost. Če bi za številne prehlade in simptome dihalnih težav prepoznali psihosomatsko ozadje čustvenih vzrokov, je to najboljši način za povrnitev imunskega sistema spet na normalo. Obravnava prostora bivanja, dela in okolja skupnosti je zmeraj večji izziv, kako razumeti vpliv prostora na zdravje in naš razvoj. Pri tem se srečamo z vprašanjem, ki je tudi zrcalno. Kako mi vplivamo na zdravje okolja? Kaj lahko naredimo, da smo z ambientom in naravo primerno povezani? Kako se to pozna kot pozitivni premik na drugih področjih življenja? Vsa ta vprašanja velja raziskovati kot vodilo tega časa, za se na novo prizemljiti z prostorom in sabo. Življenjska energija Zemlje je temeljna hrana bivalnega okolja in ekosistema narave v biosferi. Geomatijska diagnostika življenjske energije velja enako za gozd,
park, hišo, mesto, pokrajino in širše okolje v širšem merilu. Geometrija kot posodobljen feng shui proučuje karakter prostora, oblike hiše in ureditve, barve, naravne vzorce lokacije in krajinske karakteristike bivanja. Vsak prostor ima določeno posebnost, potencial, svetlo in senčno plat bivalnih razmer. Z analizo se predoči stanje in ugotovi, kako sinhronizirati ideje arhitekturne zasnove in doseči ravnovesje plus in minus pretoku prostora zunaj in znotraj hiše. Dom je skupek energij zemljišča, stavbe, prebivalcev prostora in interakcij z zunanjim okoljem. Določene energije so statične, vezane na arhitekturo in ureditev, druge so dinamične, vezane na stanje zavesti ljudi. Te se spreminjajo v skladu z načinom življenja, vse skupaj izgleda kot pulziranje organizma z svojim telesnim in duševnim stanjem. Bivalne hiše imajo različne energijske kategorije kakovosti. Določa ga lokacija naselja, zemljišče, postavitev stavbe in stik z okolico narave. Vsak bivalni prostor ima svojo energijsko strukturo, ki povezuje telesno počutje z duhovnim. Vkolikor je povezava med duhovnim in telesnim stanjem vzpostavljena skladno med stavbo in zemljiščem, potem je dom v podpori razvoju stanovalcev. To se odraža z notranjim zadovoljstvom bivanja, osmišljenostjo in ugodnim odnosom do okolja. Vsaka hiša ima svoj energijski sistem, vpet tudi v širši prostor. Kako je strukturiran, kaže odnos stanovalcev z okoljem. Temeljni zapis značaja hiše pa je prisoten v notranjih prostorih hiše. Po tradiciji mikrokozmos bivanja, ki ga določa danost lokacije in tipologija stavbe. Ko prostor bivanja in dela potrebuje zdravljenje, je podobno kot pri človeku. Počutje v ambientu je pri stanovalcih in zaposlenih v energijskem minusu. Posledično se kažejo težave na drugih življenjskih področjih. Zdravljenje prostora omogoči, da postane bivanje in dejavnost funkcionalno, brez odtekanja energije, z dobrim izkoristkom v odnosu človek, prostor, okolje in družba. Zdravljenje prostora pomeni najprej odkriti njegovo zdravstveno stanje. Za diagnozo se analizira, na kakšni ravni so nastali energijski zastoji in neravnotežja ter kako pomagati. Potrebno je odkriti, ali so moteči vplivi za postavitvijo stavbe ali načina življenja stanovalcev. Prvi korak pri zdravljenju je sprostitev bioenergijskih pretokov, ki so neposredno povezani z počutjem ljudi. Bivalne hiše so temeljni pokazatelj temeljev. Energijsko stanje bivalnega prostora je odraz načina življenja stanovalcev, zemljišča lokacije, stavbe in interakcij z okoljem. Ko se spozna energijski vzorec bivanja in se ga izboljša, vpliva pozitivni rezultat na druga življenjska področja. Kakšne duhovne zapise in odtise vsebuje prostor, običajna populacija mentalitete potrošništva ne ve niti približno. Potrošnik razmišlja o sebi in svoji ogroženosti, da si reši kožo, kolikor more, z pritiski ekonomije. Ko se podamo na pot ekologije, se energija odpira iz ozadja, kjer je vir razumevanja, kdo smo v prostoru bivanja in skupnega planetarnega doma narave. Pretresi duha se blažijo in sproščajo v naravi. To je pogoj, da lahko napredujem. Ko izgubiš sebe, ti narava kaže pot.
pogledati in doživeti globlje naravo, je kot da se zanimaš za sogovornika z srcem. Običajna percepcija površnega načina življenja povzroča duhovno slepoto. Ne vidiš in ne čutiš, kaj te obkroža in kaj življenje ponuja, da si živ. Prebujanje v realnost in polnost življenjskih energij okolja je geomantično nujno, da lahko postanemo odprti z tokom sprememb. Trening uglaševanja z naravo ima več stopenj. Najprej se sproščamo z dihanjem in pozornostjo do prostora, potem zaznavamo preplet dimenzij, kako nam dajo partnersko podporo. Energijske značilnosti okolja povejo, kako je pokrajina živa in kako z nami komunicira. Turizem skriva v sebi terapevtsko sposobnost, ko se programi v stiku z naravo izvajajo poglobljeno z vitalno-energijskimi potenciali zemlje. Samo zdravljenje v naravi, ki so ga poznali naši predniki, se z sodobnimi holističnimi programi, kot je sonaravni self-ness, uporabljajo za sproščanje in zavedanje, kako boljše delovati v okolju. Sonaravni turizem zmeri vabi svojo preprostostjo, ki prepriča s pristopom prav k zemlji. Stik z drevesi, elementi narave, vodo, kamni, zrakom, svetlobo in biti gozda, obiskovalca očara tako, da stopi iz glave v srce, kjer občutimo enost. Zamujene priložnosti in napačne odločitve nas veliko stanejo. Ponotrani primerno cikle življenja niso običajno učili v šoli. To se uči v novi šoli življenja, ki zapolnjuje vrzeli obstoječega šolskega sistema in običajne vzgoje družbe. Nova šola je vidna v arhetipskem obrazu krize. Prihaja čas novih znanj, ki jih daje internet zemlje. Holistično izobraževanje povezuje dušo in telo, osebnost in okolje, duhovno in telesno. S preseganjem običajnih razumskih okvirjev obstoječega načina gledanja na težave in rešitve, se podajamo na pot spoznavanja sebe in sveta, ko privrejo na nam globlje zakonitosti in znanja, znana kot intuitivna ustvarjalnost. Geomantično šolanje obuja starodavna znanja o svetosti narave in njeni življenjski energiji. Abeceda temeljnih zakonitosti o zdravju in ekologiji življenja se aplicira v usposabljanje za turistične vodiče, ekološke kmetije, arhitekte in raziskovalce energijskih fenomenov zemlje. Novi časi odpirajo nova vrata, ko smo kreativni in raziskovalni, v labirintu nove matrice bivanja. Zavest zemlje se intenzivno spreminja. To so spodbudne novice. Da smo uglašeni s preobrazbo, izvajamo na seminarji geomantije meditacije, intuitivne vaje in dihalne vadbe, z imaginacijo povezanosti z duhovno razsežnostjo življenja. Ta nam pomaga videti izvor in se z njim kreativno spajati za novo delovanje svoje osebne in poklicne vloge. Seminar Preboj v geomantičnem šolanju je zasnovan za naše preboje prav v tem času planetarnih sprememb. Pot preobrazbe nas vodi skozi nove valove vrenja. V vrtincu sprememb spoznavamo, da je nova resničnost neposredno tukaj. Uglasitev z novim nam daje dovzetnost za nov tip delovanja in sodelovanja. Kljub vsemu se nadaljuje razkrivanje različnih podob aktualnega časa, v njih se gledamo, kako smo soodvisno del inteligence zemlje. Nastajanje nove realnosti ponuja nove pogoje za prehod v novi čas in novi prostor. Potrebna je preobrazba,
ki vključuje čiščenje zastarelih predstav in pristopov. Ko se dovolj očistimo starega balasta, postajamo pripravljeni za prizemljevanje novega delovanja. To je značilno pri preseganju dualizma in polarizacije na dobro in zlo. Življenjske sile Zemlje se tako osvobodijo blokad, ko si dovolimo biti odprti do narave, taka kot je. Odkrivanje novih poti samospoznavanja je na skupnem imenovalcu z univerzalno rešitvijo. Ta je znana kot arhetip novega časa in prostora. Da vstopimo v novi ciklus, potrebujemo odklop od starega in povezavo z kritično maso. Novo stanje zavesti se ne ukvarja več z množično dramo. Razvijamo skupno mrežo raziskovanja, sodelovanja in generiranja nove ekologije. Tako spodbujamo preobrazbo energije Zemlje. Hvala za vašo pozornost. Želim vam obilo novih izkušenj, da se ne ponavlja več stara plošča, ki je pokvarjena. Na novih dogajanjih čim bolj prožno se prepuščamo preobrazbi, navajamo se na novo intenzivnost in jo sprejemamo kot darilo za nov način življenja.